Šmarna gora je osamelec, osamljena vzpetina na ravnino z dvema vrhovoma, Šmarno goro in Grmado. Šmarna gora je izjemna zaradi raznovrstne kamninske podlage, na kateri so nastala različna tla. Vzhodni vrh se imenuje Šmarna gora, za domačine včasih kar gora, ki se dviga nad nižino približno 350 metrov. Prvotno se je ta vrh imenoval Holm, kar pomeni od vseh strani osamljeno višavo. Kasneje je gora veljala tudi kot božja pot, od tod izvira njeno današnje ime. Šmarna gora je zelo priljubljena izletniška točka. Marsikdo se nanjo povzpne celo med tednom, nekateri pa celo vsak dan, sami z družino, prijatelji, koškom. Na Šmarno goro vodijo poti z vseh strani. So različno dolge, premagati pa je treba 350 metrov višinske razlike. Dovolj za rekreacijo in dnevno vzdrževanje dobrega počutja. Prvotna romarska kapela se je izpričana z imenom Kapela Blažene Device Marije na Šmarni gori, omenja v neki listini že leta 1314, a je morala stati tu že vsaj v 13. stoletju, če ne celo prej. Zaradi množičnega obiska romarjev so leta 1432 na mesto kapele postavili gotsko cerkev z dvema koroma in dvema ladjama, o čemer je pisal že Valvazor. V 15. stoletju je bilo okoli cerkve zaradi turških upadov zgrajeno obzidje. V času preteče islamske nevarnosti so se okoličani zatekali za varne debele zidove šmarnogorskega tabora, še prej pa so na bližnji Grmadi zažgali kres in ustrelili z možnarjem ter tako sporočili na Gorenjsko, da se bliža turška vojska. V zavrhu pod Šmarno goro pa je rojen tudi eden znamenitih Slovencev, Jakob Aljaž. Če smo bolj plezalno razpoloženi, pa se lahko seveda podamo tudi po navpični zavarovalni plezalni poti. Seveda ne pozabimo na primerno opremo in obutev. Šmarna gora je gora za vse okuse in priložnosti. Skriva še Matjaževe jame in še marsikaj. Dovolj razlogov, da se podate v raziskovanje.